občutek po 25 letih in po odpetih več kot 50 vlogami, tako stranske kot naslovne, kot glavne, je prijeten. Kajti 25 let v operi na enem odru je po eni strani, ne vem, človek rekel, neka nostalgija, po drugi strani pa neko pričakovanje tudi za naprej. A ne? Zdaj jaz upam, da bomo še kakšnih par let zdržali v tem poslu. A ne? Tako da se spominjam z lepimi trenutki. No? Najljubše opere, bom rekel, da jih je kar nekaj, no, ampak če izpostavim, zdaj v zadnjem času je bil prvo Nabucco, ne, ki mi je tako zelo ležal, ali pa se mi je tako zelo vtisnil v spomin. Drugi je bil Trubadur, no, seveda zdaj na zadnje pa Rigoletto. Rigoletto se mi zdi je pa taka glans partija, kjer mora človek dati tako glasovno kot interpretacijsko zelo velik poudarek v sami zgodbi, v sami glasbi, v samem igranju. No, moram reči, da težek izziv je bil zame sigurno Rigoletto. Ne? Ker Rigoletto je kompleksna vloga, kjer zahteva veliko, veliko truda, tako igravskega kot pevskega. Neizpolnjene želje bi odzmeri, ampak upam, da kakšno še spolnimo. Zdaj, katera bi bila, to bi težko rekel, mogoče se bojo pa naši umetniški vodje spolnili, mogoče kakšne take opere, ki mi tudi leži. In to bi bila kakšna opera od Verdija, seveda. Ja, meni je v spominu najbolj ostal prvi Netopir. Takrat je še pokojni Ferdinand Radvan igral, pa Hočevar, Rifle, Janez, ne. No in vem, da smo hodili zmeraj v zaodrje in poslušali in gledali, kaj sta ona dva počela na odru. Tako da to je bilo en tak zame, takrat seveda sem bil že precej mlad in precej nov v opernem področju, ampak bila sta zelo zabavna in marsikaj se je dalo iz njih naučiti in potegniti za kasnejše čase. Moj poklic prvotni je mizar. In potem po naključju sem jaz prišel v to zgodbo, ker moj brat ni mogel iti na vajah pokojnemu profesorju Rajku Koritniku in me je prosil, če bi šel jaz. In nekako tako se je zgodba začela. In seveda Rajko je bil zelo presenečen, kaj pa jaz delam. Sem rekel, jaz sem pa pač brat od Jurija. Ne? In je rekel, ja, tako pa ne bo šlo, ampak očitno me je sprejel, pač imela so prvo vajo in s tem se je začela moja pevska karjera. Nikoli v življenju si pa nisem mislil, da bom jaz pevec kdaj in posebno ne v operi.